Po dveh letih so na Blejskem gradu ponovno pripravili priljubljeni dogodek za otroke Lov na pirhe. Gre za igro, v kateri otroci po celem gradu iščejo skrite pirhe. Po vodnih napotkih na spodnji terasi pri vodnjaku se je igra začela. V dobrih dveh urah so otroci preiskali vse skrite kotičke gradu. Anastazija, lahko poveš, koliko časa si iskala ta pirh? Eno minutko. Potem si imela veliko srečo, a si danes prvič ali si že kdaj prej iskala pirhe? Prvič. Jaz sem najdu tam jajček v grmovju. A si danes prvič na lovu na skrite pirhe? Prvič. In kako se ti zdi? Dobar. Našla sem v grmovju z varom pizzerije. Najdla sva ga v bršljanu, iškala sva ga pa eno uro. Ni dobrega lova na pirhe brez lepih, slastnih in uporabnih nagrad. Sončna nedelja je bila kot nalašč tudi za obuditev tradicionalnih velikonočnih iger. V bistvu moraš s kovancem razsegati pirh, pa mi ni uspelo. Moraš čez dvoje grable, čez držalo jajc, proba čim bolj kokoški bliz dot. Za potek obeh iger so skrbeli člani kulturnega društva igralske skupine Viteza Gašparja Lambergerja. Za marsikaterega otroka sta bili igri, ki zahtevata kar nekaj spretnosti, novo odkritje. Je pa kar zanimanje in en otrok so tudi zelo uspešen, zelo natančen, znajo zadeti. Mogoče mečken teži, ampak imajo srečo, imajo očke pa mamice, pa babice pa detke zraven, ki jim pomagajo. To ni tako enostaven. Tam, ki je špička, ki je glavca, v tisto smer običajen zavije. Tako da je najbolj, da tudi gledalci doma to probajo. Letos so prvič poskrbeli tudi za to, da so se starši pomerili v lupljenju pirhov in ribanju hrena. Pravila so sledeča. Vsak bo ribal hren. Ribat ga more na najmanjši ribežem. Zmaga tist, bo prej poribal cel koren. Kole! Stranski učinki, Upisani množici na gradu smo srečali domače in tuje obiskovalce. Med njimi družino Buljat iz Zadra. Sasvim slučajno bili smo u prolazu pa smo rekli idemo obići malo do dvorac. I onda su nam rekli da je zapravo igra super, zanimljivo, veselo i baš mi je drago zbog djece. Dobro obiskana prireditev je tudi dobra napoved za poletno turistično sezono in srednjeveške dneve, ki bodo v začetku junija.